danes testiram, ali je boljše sladoled poleti ali po zimi. Vem, vem, ko boste rekli, itak da poleti. Ampak, a ste ziher? Jaz bom danes dokazal, da ga lažje in boljše jesti po zimi. Boste videli? Zato sem danes v termah snovi. Razmišljal sem, zakaj na smučišču nebenega ne vidiš sladoledu. Po zimi ti res najbolj paše. Topo čaj, kuhano vino, vroča čokolada. Sam pir. Pir je še pa vedno boljš hladno. Tudi na smučišču. A ste že zdaj rekli natakarjo, a me lahko tale pir malo pogrejete? Verjetno ne. Za sladoled pa sigurno ne. Zakaj potem v Sloveniji nikoli po zimi ne vidiš koga sladoledu? Hm? A me lahko da to razloži? No, se mi je zdelo. Danes testiram, kdaj je sladoled lažje jesti. Po leti ali po zimi. Zato grem sladoledem v finsko savno, kjer je super vroče, in zimsko savno, kjer je strašno mrzlo. Prvi test. Obstojnost. Zanima me, kako se bo odzival sladoled v zimski savni na minus 5 stopinj Celzija in finski savni na plus 60 stopinj. 3, 2, 1 in start! Sladoled na levi strani je nespremenjen, medtem pa na desni sladoled že začel malo švicati, prav tako tudi Aleš. Levi Aleš je še vedno hladni kot špricer, to bo prepričljiva zmaga, medtem pa Aleš na desni komaj čaka, da lahko ugrizne sladoled še nekaj sekund in tako je, poraz za poletje. Prvi test je zmagala zima, 1:0. Sladoletna obstojnost je v veliki meri odvisna od temperature. Za zagotovitev optimalnih pogojev se posvetujte svojim zmrzovalnikom. Naslednji test. Lahkotnost uživanja sladoleda. Najprej vroča finska sauna. Sladoled se že praktično čist stopil, dolj me kapla. Mislim, vse smo v sauni, ampak... Cena. Ej, kaj gre pa tebi? Dobar. Obliko je ohrano, lahko ga tudi grizem, ampak mi je boljše, če ga ližem. Drugi test. Spet zmagala zima. 2:0. O, kaj pa ti togi? Ja, v savno sem prišla. A ti veš, da ne smeš jesti v savni? Ja, ne, se ne jem, ampak ližem. A bi ti tudi lizala? Zdaj za tebe imam enega drugega. Šla. Je, kaj pa ti spet tle? Še enkrat pa pjačka, ne? Kako se pa ti tako hitro preobleku? Glej, vrzina je vrlina. Le, ed nekaj imam s tebe. O! O, ne, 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 ne. O, ne, ne. O, ne, ne. Le, sladoled, mango. Evo, prvi del testa je za mano in zimo prepričljivo vodi. 2:0. Kar je logično. Sladoled je seveda lažje jesti po zimi. Ampak, ali je tudi bolj zdravo? Za ta odgovor pa rabim strokovno zobozdravstveno mnenje. Nika Zagodeta verjetno poznate kot zabavnega igralca, ampak po poklicu je pa zobozdravnik pri Babi Dental Centru. Če ne verjamete, pogooglajte. Ampak imam občutek, da bo tudi Niko rekel, da je bolje jesti sladoled po zimi. Ko sem bil mali, mi je mama vedno govorila. Aleka, ne smeš jesti sladoleda po zimi. Zato, ker si boš prehladil zobeke. Pa še za grlo ni dobro. Ampak, a je to res? Ha? Mama, grem do zobozdravnika. Bo on povedal, če je to res. Ja, naprej. Jo, lepo zdrav. O, živ Aleš. Kako? Ja, dober, kaj pa ti? A te zoboli ali... Ne, danes imam eno strokovno vprašanje, če imaš 5 minut zajta. Veš, da imam, posvice. Ali zobozdravniki priporočate sladoled? Ja, dejansko v določenih primerih ga pa res priporočamo. Recimo, če spulimo zob, okay. Kakšen modrostnik, na primer, zato ker s tem hladi rano, kjer je bil zob spuljen, in s tem zmanjša možnost nastanka otekline. Aha, ja. Ok. Torej, slišali ste, zobozdravniki priporočajo, da se je sladoled. Skos. Čekaj. Priporočamo. Ja. V določenih primerih, ne? Kot je recimo po puljenju. Tako, vse to sem bolj ko ne rekel. Drugo vprašanje. Zobozdravstvenega vidika, poglej, a je boljše, da se sladoled liže ali grize? Boljše, da se ga liže. Boljše za zobe, ne? Ker se ne podhladijo.
Okay. Zobozdravniki vsi priporočajo, da se sladoled liže po zimi. Po zimi? Kje si zdaj to dobil? Zakaj po zimi? Pač po zimi je boljše. Tak si rekel. Mislim, in poleti. Vse eno je, ne? Ja, boljše. Tako. Kaj boljše? In... Isto je, ne? Mislim, ja, in poleti. Po zimi, ja. In pomladi, jeseni, poleti. Ni razlika, ne? Tako. Mislim. In po zimi. No. Gledam, če povzamem, vsi zobozdravniki priporočajo, da se liže sladoled izključno po zimi. Če pa se pa ti mečke dobračaš moje besede, se mi zdi. Ne, mislim, tako si rekel. Ne, ne, pa si... Čakaj, nema mi dva, mečke se naslovi. Ne, ne, nisem danes, vse se, ko sem rekel, mislim, danes... Mislim, da imaš ti na štirki, imaš ti karijes. Ne, Niko, lej, danes sem jaz prišel, samo da se pomenima, kaj... Ej, pol urce imava terminček, tako da bomo še tole pomedla. Nimam štirke, jaz sploh nimam štirke. Evo. Tudi zobozdravnik je rekel, da je bolje jesti sladoled po zimi. Vsaj jaz sem tako razumel. Končni rezultat je 3:0. Za zimo. Niko, ne vrtat. Le, jaz sploh nimam štirke. Bom redno umival zobe, okej? Okay? Obljubim. Ne! Evo, še en sladek test za mano. Ugotovitev? Sladoled je najboljše, če jeste po zimi. In poleti. Okej, okay, in poleti. No, kakorkoli. Smučišče ali kopališče, sladoled se vedno išče. Pa še ena ugotovitev. Najboljše je, če sladoled ližete. Ja, v sladoledu si govoril. Ja. A lahko probam? Ja, komod, evo. Hvala. Oh, čak, zakaj me pa vodo porinila? Jaz zdaj padam vodo. Zakaj pa tako počas padam? A ja, pol hitro razmišljam, ja. Sem bil čist prijazen. Še sladoled sem ji dal. Mango. Jaz sem mango, rad. Danes ni že pet pojet. A ja, onda se me je hotela dotaknat. A ja. A jo ven povabim? Miš, da je to hotela? Enkaj rej. Ej! Pa za pijačo. Za pijačo vela? Se... Sladoleda še imam. A ti ne geš vodo? Jaz ne.